politično nazorsko nagnjene na levo. Po letu 2018 in obdobju desnih vlad so se v ospredje znova prebile levo usmerjene politike. V kakšnem sosedstvu se je torej znašel novi argentinski predsednik? V Čilu se je marca lani na predsedniški položaj povzpel 37-letni Boric, nekdanji vodja študentskih protestov in najmlajši predsednik v zgodovini države. V zadnjih desetletjih so se odnosi med državama precej izboljšali. Čile je z Argentino tretji najpomembnejši izvozni partner. Njegov prvi telefonski pogovor z novim argentinskim predsednikom pa naj bi bil precej napet. Odnose Argentine z Bolivijo je letos poleti zagrenilo bolivijsko kupovanje iranskih brezpilotnih letal. Lani sta državi podpisali sporazum o uvozu 14 milijonov kubičnih metrov bolivijskega plina na dan. Tamtejšnji predsednik Arce desetletje kot minister za finance sedel v vladi Eva Moralesa. Več skupnega bi novi argentinski predsednik, saj na videz,